V tej nalogi moramo pa zdaj izpostaviti skupni faktor. No in take naloge se lotimo tako, da vedno pogledamo najprej potence, ne, poiščemo tiste, ki imajo enako osnovo, v našem primeru je to dvojka, in potem pogledamo eksponente. Ne, in izpostavimo vedno tist, kako bi rekel, najmanjši eksponent, ne, oziroma v tem primeru n minus 1, no pa bomo zdaj videli, kaj nam ostane. Od prvega člena, ne, če smo mi izpostavili 2 na n minus 1, nam ostane 2. Zakaj? Tukaj si predstavljamo enko. Ne? In če bi mi zdaj odpravili ta oklepaj, pa množili 2 krat 2, ne, bi imeli množenje potem z enakimi osnovami, kar pomeni, da se eksponente se štejejo. In minus 1 plus 1 je potem nič, ne, in ostane nam samo n. Potem minus 5 krat 2 na kvadrat, ne, spet, kako pridemo iz minus 1 v plus 1, ja, prištet moramo 2. Potem pa še plus 1. No in vse, kar moramo zdaj narediti, je, ne, da tole poračunamo. Se pravi, imamo 2 na n minus 1, tole je pa kaj 2, minus 5 krat 4 je 20, pa potem plus 1. Se pravi, tole bo minus 17.